Za nami je zdaj druga WABA tekma. Čeprav smo v skrajšani postavi, nekaj igralk nam manjka, ampak se mi zdi, da smo kljub temu pokazali borbo in željo in odigrali to tekmo tako, kar se zagre. Zdaj se bomo probali čim bolj spočiti, ker nas v četrtek čaka že nova tekma z Mariborom in si želimo ponoviti to predstavo tudi v četrtek.